Lepo pozdravljeni. Center poslovne odličnosti nadaljuje serijo webinarjev, v okviru katerih poskušamo z našimi gosti odgovoriti na vprašanja, ki se v trenutni situaciji odpirajo v slovenskem gospodarskem prostoru. Če smo se v prvem webinarju pogovarjali oziroma odkrivali težave makroekonomskih vidikov kot posledice koronavirusa, in se spraševali, ali slovensko gospodarstvo lahko zmrzne brez ogrevanja, se bomo danes vprašali oziroma se sprašujemo, kako dolgo še lahko zmrzujejo slovenska podjetja. O izzivih in ukrepih podjetij in podjetnikov se bomo pogovarjali z Janezom Škrabcem z podjetja Riko, Gregorjem Jamnikom, Hotel Slon, Rokom Stricarjem iz podjetja Kibuba, diskusijo pa bo vodil Blaž Zupan iz ekonomske. Udeležence prosim, da zastavljate svoje vprašanja že kar med samo diskusijo in sicer v pisni obliki. Seveda, Gregor, vidim, da maha, še en lep pozdrav vsem. Hvala, da ste z nami in pa predajam kar besedo Blažu. Drage udeleženke in udeleženki, udeleženci, dobrodošli v današnji diskusiji CPF-a na ta zanimiv pomladni snežini dan. Danes imamo tri zanimive goste, vsak prihaja iz svoje panoge, ki so si zelo različne, ampak imajo v trenutni situaciji skupnega tudi to, da so tako ali drugače zaradi učinka virusa in epidemije na vsaka na svoj način tudi prizadete. Preden pa začnemo z pogovorom, bom pa prosil vse udeležence, da odgovorite na kratko anketo. Namreč zanima nas, kako trenutno situacija ogroža vaše konkretno podjetje. Namreč med poslušalci tega webinarja imamo v resnici veliko večino podjetnikov, tako da nas zanima vaša situacija. Tibor, prosim za vprašanje. Udeležence pa kar prosim, če lahko odgovorite in izberete odgovor, ki velja za vaš primer. Vprašanje je, kako resno trenutna situacija ogroža poslovanje vašega podjetja. Prva možnost je, da ogroža resno, poslovanje je onemogočeno. Druga možnost je, da pomembno ogroža, soočamo se s pomembnim padcem prihodkov. Tretja možnost je, malo ogroža, prilagajam bolj način poslovanja. Četrta je, da ne ogroža, poslujemo enako kot prej. In peta, da ste spremenili poslovni model in se celo za vas odpirajo nove poslovne priložnosti. Ok, velika večina udeležencev je glasovala, tako da bomo počasi. Tisti, ki še niste, vas prosim, če oddate svoj glas. Tako, rezultati po tem, ko je velika večina udeležencev oddala svoj glas, so zanimivi. Namreč poslovanje vašega podjetja je resno ogroženo in poslovanje je onemogočeno v 14% primerih podjetij. Poslovanje je pomembno ogroženo in soočate se s pomembnim padcem prihodkov v 41% primerih. Skratka, nekaj več kot polovica vseh udeležencev, 55% vseh podjetij, ki ste glasovali, ugotavljate, da je vaše poslovanje resno ogroženo. 30% udeležencev je glasovalo, da je glasovanje malo ogroženo in da prilagajate način poslovanja. 7% vas pravi, da ni poslovanje ogroženo. 7% pa vas pravi, da se za vas celo odpirajo nove poslovne priložnosti oziroma, da ste spremenili poslovni model. Hvala lepa vsem za odgovore. Sedaj pa kar prosim naše udeležence, da nakratko pokomentirajo situacijo v njihovem konkretnem podjetju. Pa bomo najprej začeli z gospodom Škrabcem iz Rika. Če lahko nakratko pokomentirate, kakšna je bila približno kronološka dogajanje, se pravi te krize in kako je vplivalo na vaše podjetje in kakšna je trenutna situacija v vašem podjetju? Ja, najprej en lep pozdrav še z moje strani. Mojo razlago med govorom
bom mal srko tudi čaj, ker boj, da je zelo dobro, da si grlo oplaknemo vsake toliko časa z toplim napitkom. To je zelo dobro, dober borbar proti koronavirusu, eventualno, če ti pride v grlo, da ga čim hitreje spraviš v želodec, tam pa se razkroji. Skratka, to je verjetno glavna naloga vseh nas na trenutek, da razmišljamo, kako bomo ostali zdravi, kako se bomo spopadli, borili proti to nadlogo, ker mislim, da je, seveda, če bomo v kondiciji, če bomo zdravi, seveda, to je prvi pogoj, da bomo tudi uspešno prebrodili, presegli te probleme, ki se pred nas postavljajo. Ne vem, koliko poznate poslovanje Rika, mi smo podjetje Engineering, naš slogan je vodenje globalni inženiring, vodenje industrijskih, vodenje projektov, investicijskih projektov, koliko toliko globalno. Imamo vrsto projektov ta trenutek še vedno, ki so živi, ki nastajajo. Lahko se pohvalim, da pred 10 dnevi smo celo podpisali tokrat prvič brez moje prisotnosti, ker se nisem več upal potovati, zato pa moji sodelavci v Belorusiji pogodbo, ki sodelujemo pri modernizaciji beloruskih železnic. Tako da večina projektov se ni ustavila, večina projektov še vedno živi. Seveda delamo v novih razmerah, kjer je pomembno, da zaščitimo naše sodelavce, zaščitimo naše podizvajalce. Tako da ta trenutek delamo v glavnem vsi od doma. Kar se tiče, da rečem, inženirjev, veliko pa tudi na gradbiščih. Ta gradbišča so seveda ustrezno zavarovana sedaj. Tisti, ki delajo od doma, ta trenutek še vedno, ker verjetno veste, vsi ti naši projekti, ki jih imamo, bodi si iz področja ekološkega inženiringa, kjer delamo vrsto čistilnih naprav, tako v Sloveniji, v Ukrajini, na Hrvaškem, so ti projekti dolgi po 3 leta. Prvo leto šele samo projektiraš, ne? In to, vse to se da od doma uspešno. Ne? Mi nismo zaustavili procesa priprave ponud, zato ker ta trenutek je kar nekaj tenderov odprtih iz tega področja in naši sodelavci pripravljajo te ponudbe. Vsi smo tudi na Zoomih, na Teamsih. No, in pa tudi, tako da ta trenutek moram reči, da stvari seveda vse poteka bolj počasi, samo stvari se niso zaustavile. Mogoče celo marsikje, ki recimo imajo danes malo več časa, se potem pa nimajo toliko projektov, se bolj posvečajo potem nam, tako da bo to mogoče marsikaj tudi spodbudilo. Zanimivo. Če gremo iz vaše panoge, kjer očitno stvari se ne ustavljajo na srečo, v panogo, kjer pa so v resnici zaradi epidemije morali praktično zapreti svoje vrata. Poglejmo, kakšna je situacija v hotelirstvu. Ja, lepo zdrav tudi z moje strani. Jaz lahko govorim seveda v imenu hotela Slon in hotela City. Hotel Slon vodim 12. leto, hotel City smo kupili pred 2 leti v Ljubljani. Lahko pa govorim seveda tudi v imenu vseh mojih kolegov iz pravzaprav celotne Slovenije. Namreč, če vam samo slikovito opišem, da sem moral 16.3. ob polnoči, ko je v veljavo stopila prepoved opravljanja naše dejavnosti, torej dejavnosti hotelirstva, dejavnosti gostinstva. Po 468 letih poslovanja hotela Slon ga prvič prisilno zapreti. Vmes je bil hotel Slon sicer zaprt med letom 1930 pa 1936, ampak iz enostavnega razloga, ker so ga takrat starega porušili in zgradili novega. Torej, hotel Slon je preživel vse vojne, celo zelo uspešen je bil med vojnami,
tudi osamosvojitveno vojno je preživel in leta hude recesije in izgube trga po vojni osamosvojitveni. Vendar še enkrat, kot že rečeno, nikoli v zgodovini 468 let se nam ni zgodilo, da smo morali prisilno zapreti. To poudarjam iz razloga, da res slikovito opišem nastalo situacijo. Moram reči, da zelo tudi spremljam, pravzaprav skušam ugotoviti, kaj se pravzaprav dogaja. Ker ravno, če da bi lahko naredili plan rešitve, moramo najprej oceniti pravzaprav oceno stanja, kakšna je trenutno in pravzaprav, kaj se v svetu dogaja. Večina svetovnih ekonomskih analitikov je mnenja, da so se pravzaprav zgodile tri stvari hkrati, ki se nikoli v zgodovini človeštva niso zgodile. In sicer z redkimi izjemami, kot je recimo gradbeništvo, ki še naprej funkcionira, kot si Janez ti lepo opisal in sem izjemno vesel, da se še vedno, da je v gradbeništvu potekajo normalne aktivnosti dalje, je predvsem storitveni sektor, potovalna industrija v celoti zaustavljena in posledično kot domino efekt tudi večina drugih panog. In sicer šlo je pravzaprav za ustavitev vsega, skoraj vseh vej gospodarstva. Zaustavitev je nenadna, instantna in zaustavitev je globalna. To se pravzaprav še nikoli v zgodovini človeštva ni zgodilo, tako da pravzaprav te situacije nikakor ne moramo primerjati z nobeno svetovno vojno, z nobeno gospodarsko recesijo, ne z 11. septembrom, neprimerljivo je z ničemer do zdaj. Zato smo pravzaprav v nekem šok stanju, kar pa je v bistvu najslabše. Tako da pravzaprav moramo iz te cone šoka popolnoma obrniti ploščo in začeti planirati tisti trenutek, ko bo tega virusa konec in ko bomo lahko naše podjetje ponovno odprli. In čaka nas veliko izzivov in veliko pričakujemo tudi pravzaprav od države, ker mi imamo nič prihodkov, ne? In storitvena industrija, storitvena dejavnost je zelo, zelo tipična po tem, da so visoki fiksni stroški in je delovno intenzivna dejavnost. Torej, mi imamo pretežen strošek je naša delovna sila. In če imamo mi nič prihodkov in ogromno, ogromno fiksnih stroškov, je scenarij za katastrofo popoln. Tako da smo izjemno, izjemno pozorni na to, kaj bo sprejela vlada v petek. Današnji mediji, eni govorijo dobre stvari, drugi govorijo manj dobre stvari. Jaz upam, da se bo zgodila ta dobra stvar, ki se je zgodila tudi recimo v Nemčiji, v Avstriji, v Italiji. Govorim o 80-odstotni državni pomoči financiranja subvencionirana plač, kot bom rekel, naša osnovna postavka. Če se to zgodi v petek, da nam vlada to odobri, potem bomo lahko še par mesecev normalno živeli. Seveda potem v tem času pa moramo narediti en plan reaktivacije, tako imenovanega reopeninga, ki bo boleč in stroškovno zelo izzivalen, kaj ti vemo, da če si zaprt več kot 3 mesece, pa tudi če si obstajal 468 let, te vsi pozabijo. In je treba iti popolnoma na novo kot rojstvo novega otroka in kot rojstvo novega podjetja. Zato bodo te, mi res upamo, da ne bo trajalo to 3 mesece, če pa bo več kot 3 mesece, je pa žal psihologijo človeka, da v 3 mesecih pravzaprav se mu navade spremenijo, odvadi se tvoje blagovne znamke, pozabi na tvojo blagovno znamko, odvadi se trošiti pri tebi in je praktično kot novo rojstvo. In to se mi zdi eden od največjih izzivov naše industrije, ki je zaprta in ki bo zaprta dalj časa.
toplo upam, da se ne bo zgodil ta črn scenarij. Tudi kolegu Roku Striterju, ki ima 13 poslovalnic v svoji verigi trgovin Kibuba, ki jih je moral ravno tako žal zapreti. Rok, kakšen je pogled na trenutno situacijo v vašem podjetju? Ja, mogoče malo v našem podjetju, ki smo trgovci, ki ne prodaja nujnih stvari. Mi prodajamo specializirano gorniško opremo, 14 poslovalnic v 3 državah, se pravi Italija, Slovenija pa Hrvaška. In kot trgovci smo v bistvu stvar doživeli v 2 smereh v resnici. Tisti, ki prodajajo nujne dobrine, so doživeli šok, ne, popraševanja, so se mogli prilagoditi, morajo zelo trdo delati, da zaščitijo svoje zaposlene pred tem, da ne bi bili še bolj izpostavljeni, se pravi so dejansko najbolj tvegana cona, s katero se ljudje srečujejo vsak dan. Ostali smo pa dobili ukaz, da pač ne smemo več delati. Ne. In podobno kot v hotelirstvu, če hočete, so fiksni stroški v trgovini zelo visoki. Sploh za trgovce, ki so malo manjši, ali pa večino trgovcev ima ta dve skupini zelo pomembnih fiksnih stroškov. In sicer prva so zaposleni, drugo so pa najemnine v centrih, kjer noter si. Ne. In to med populacijo velja ponavadi prepričanje, da je trgovina zelo bogata panoga, ampak v resnici so ti fiksni stroški tako visoki, da se dejansko pogovarja o centih razlike. Tako da mi smo seveda to doživeli kot en zelo velik šok, ker predvsem pa veliko negotovost, ker se v tem trenutku do danes ali pa še vedno ne ve, kako točno, kakšne so tiste okoliščine, ki se bojo peljale, ki bojo narekovale dejanja naprej, ne? Kar povzroča neznansk stres predvsem za ljudi, ki se v teh stvarih odločajo. Jaz močno upam, da bo v petek to že zdaj jasno, predvsem na račun teh ljudi, ki vodijo te firme, ker ne imajo še par dni, ki to lahko zdržijo, pa upa hudo. Kakšni so bili pa odzivi zaposlenih na to? Verjetno so tudi oni logično pod stresom, ne? Tako kot smo vsi zaradi tega. Kako ste pri vas urejali to situacijo in te nove odnose, ki so se mogli vzpostaviti glede na to, da večina jih nima kam prideti v resnici na delovno mesto? Ja, ok, pri nas prvi zaposleni, s katerimi smo nehali sodelovati, so bili študentje, nažalost zaradi narave pogodbe, kakršno jo imajo, ker tam začneš. Ne, drugi smo pa pač trenutno so bolj kot nesporazumno z nami na dopustu, ker je bilo v resnici v tem času zelo težko se pogovarjati o možnih rešitvah, ne? Ker niti ne veš, ali jih boš poslal, ker ta prva varianta poslatno čakanje je bila dejansko zelo draga za podjetje in si tega ne bi mogli provošati. Tako da v zadnjih ekipa, ki se je s tem ukvarjala, zadnjih dober teden ali pa tako naprej, je dejansko cele dne visela na telefonu in se pogovarjala z zelo različnimi ljudmi. Imate ljudi, ki imajo doma zelo velik backupa, če hočete, in mu ni problem, tudi če ga vržeš iz službe in bo zdaj 3 mesece na zavodu ali pa kakorkoli se ne boji za svoj obstoj. Imate pa ljudi, ki so dejansko tako rekoč docenta odvisni od tistega, kar na mesec prejmejo in posledično so bile seveda reakcije zelo različne in če smo najprej mogoče razmišljali o nekih sistemskih ukrepih, pa bolj ko ne računalniški logiki, kdo lahko ostane z nami, pa kdo ne, se pol izkazali, da bo treba veliko več energije vložiti v ena na ena pristop pa iskati konkretne rešitve. Takrat pa v globalu, v generalu ljudje razumejo situacijo, to je bonus tega. Ne. Težje je po mojem ljudi recimo odpuščati ali pa se z njimi dogovarjati za neko stvar, če bi zdaj bili mi edina firma, ki bi imela težave. Glede na to, da imajo vsi, se berejo medije in tako naprej, je to zanimivo. Recimo se nam je zgodilo v Italiji, so nas pa prosili, če jih lahko prosim vržemo iz službe, da lahko grejo končno domov. Ne. Zato, ker tam smo bili še najmanj pripravljeni na stvari in smo vlekli do zadnjega momenta in pa, ko je enkrat prišlo do tega, da se je zaprli, so vsi veseli šli. Ne. Tako in so rekli, ja, ko bo konc, te pa slišimo, pa nas pokliče. To je zelo, zelo različno, stiske so pa, tako kot v podjetjih, tisti, ki imajo malo rezerve, je zdaj le malo lažji, tisti, ki so pa mogoče malo manj rezerve, je pa hudo. Ne. Tako da tukaj se zdaj edino cash šteje, če imaš denar na računu, lahko s tem nekaj počneš in tisti, ki ga nimajo, imajo stisko, to je jasno. Ste podobno v hotelih doživeli situacijo? So ljudje razumejo situacijo, so sami predlagajo kakšne načine, kako v mestnem času reševati situacijo? Ja, zdaj absolutno razumejo, je pa 1000 zgodb. Ne? Vsak zaposleni ima svojo zgodbo. Skušamo vsakemu zaposlenemu reševati problem.
ga poslušamo pozorno, kakšne imajo pravzaprav težave in seveda težave so krediti, dolgoročni krediti, ki jih imajo naši zaposleni. Mi do zdaj, pravzaprav za mesec marec, bodo vsi naši zaposleni dobili polne plače, kljub temu, da smo morali 16.3. ugasniti vse luči pravzaprav in nimamo več nobenih prihodkov. Ker smo se sporazumno dogovorili, tako kot je tudi prej Rok omenil za svoje, tudi mi smo se sporazumno dogovorili, da koristimo lanske dopuste, da koristimo nadure. Veste, da je, verjetno veste, da je specifika našega poklica ravno v neenakomerno razporejenem delovnem času, kar pomeni, da v visoki sezoni delamo več, v nizki delamo manj in da se v visoki sezoni nabere kar nekaj nadur, ki jih pa potem pokoristimo v nizki sezoni, če pa jih ne moremo, jih pa podjetje enkrat na leto potem izplača. Tako da smo pravzaprav pokoristili najprej nadure, potem smo se dogovorili za lanski dopust, potem smo se dogovorili za sorazmerni letošnji dopust, torej še vedno ohranjam, bom rekel, ta socialni čut, da bodo lahko sami izbrali 14 dni po izbiri svoj dopust, ker upam, da bodo poleti lahko odšli na dopust, da se zadeve umirijo. Zdaj, tako kot sem že rekel, vse oči so uprte v petek, da jih lahko pošlem na čakanje 80%, če bo to le mogoče. V nasprotnem primeru je scenarij bolj črn, če pač vlada ne bo dala nobenega koristnega predloga od sebe in sicer tako imenovanja uveljavitev višje sile. Po tem scenariju pa zakon predvideva, da lahko delodajalec, ki mu je država prepovedala upravljanje dejavnosti in ima nič prihodkov, uveljavi višjo silo in da ljudi na čakanje za 50%. S 50% pa recimo, da 70% naših zaposlenih pahnemo pod rob revščine. Tega si res ne želim, zato je res ključnega pomena, kaj bo vlada sprejela. Bomo se dotaknili tudi malo komentarja ukrepov vlade, pa imamo pa še pogledati zdaj na drugo stran v Riko, kjer pa se srečujejo, če sem prav razumel, bolj z obratnim težavom, skratka, da se povpraševanje trenutno ne zmanjšuje, ampak se celo kakšne dodatne priložnosti odpirajo. Kljub temu pa imate izziv z delom od doma. Kako rešujete, na kakšen način rešujete to, da se da ljudje večinoma delajo od doma, tisti, ki imajo to vrstno delo, kjer to lahko uredite? No, eno zagotovo, ena sprememba poslovnega modela oziroma verjetno bistveno bolj se bo pospešila digitalizacija v prihodnje. Mislim, da bo tudi to tudi te trende napovedujejo. Jaz se spomnim, že pred leti so to napovedovali, da bo delo doma tako je tako hitreje se razvijalo, zato ker če pogledamo res racionalno, je v bistvu zelo neracionalno je, da potrebujemo toliko časa za prihode na delo, za odhode iz dela, toliko energije. Veste, da glavna energija se porabi pri transportu. Po drugi strani, po 12 ur je en delež stavb nezasedenih, drugi 12 ur drugi delež, ne, glede na to, da imamo domovi so prazni, ko smo nedeljni obratno. Tako da mislim, da glede tega nikoli več ne bo tako, kot je bilo. Mi smo ravno pred kratkim se vselili v novo poslovno stavbo, ne, in ko sem se, seveda imaš dosti nasprotovanj, vsak hoče imeti svojo mizo, vsak hoče imeti svoj stol, ampak jaz sem rekel, v IT-ovskih tovarnah, v podjetjih je približno 80% miz, glede na število zaposlenih, ne. Verjetno se bo to še bolj spremenilo. To je zagotovo prva stvar. Druga stvar, težko bi rekel zdaj na kratek rok, ali kako to vpliva sedaj na produktivnost. Mogoče bo še bolj ta produktivnost se še povečala, glede na to, da ljudje ne bojo več toliko časa izgubljali z temi prihodi.
Tudi ne bi zdaj se jaz hvalil, kako se je nam povečalo popraševanje, ne, nasprotno, mislim, da bomo šele prišli do tistega padca, na vse zadnje, vredno veste, eden najpomembnejših trgov za nas ta hip je Hrvaška, zato ker je tam v tem proračunskem obdobju so se začele velike investicije v komunalno infrastrukturo, da rečem, čiščenje voda, v urejevanje odpadkov. In mi imamo kar nekaj projektov ta hip. Ne, v Zadru gradimo regijski center za nas odpadki. Pred 14 dnevi smo v Slavonski Požegi podpisali en dosti večji, velik projekt čistilne naprave. Ne vem, kako bo vplivala še ta velika nesreča, ki se je v nedeljo zgodila poleg že koronavirusa v Hrvaški, ko jih je prizadel ta velik potres. Vprašanje, kam bodo sedaj šla ta evropska sredstva, ki so bila prej namenjena komunalni infrastrukturi. Ker teh projektov bi Hrvaška imela brez teh nesreč še zelo veliko, tako letos in še do konca te evropske proračunske perspektive. Ne. Po drugi strani, tudi Gregor je zelo dobro povedal, ne, na vse zadnje, danes so vsi hoteli zaprti. Verjetno mnogo slovenskih gradbenih podjetij je ravno mogoče še do pred mesec nazaj delalo ponudbe, bodi si za prenovo raznih hotelov, bodi si za gradno novih, na vse zadnje vidimo po Ljubljani, se kar nekaj tega gradi. Vprašanje je, kako bo z novimi hoteli, ki so pomembno vplivali na rast gradbeništva v Sloveniji v preteklosti jutri. Ne? Tudi vprašanje, veste, jaz vedno rad govorim eno anekdoto. Leta 2008, ko se je začela tista kriza, pa mi ekonomisti vemo, da po vsaki krizi pride neka tehnološka, da rečem, revolucija, tehnologija, ki po Schumpeteru, kot veste, ne, ki je tist trigger, ki je tist driving force, da znova pride v neko konjunkturo. In spominjam se takrat v Cankarjevem domu je bil razgovor z Krugmanom in takrat sem ga vprašal, kaj vi mislite, kater bo tist trigger pa sedaj po tej krizi. No in on mi je rekel, zelene tehnologije. In moram reči, da sem si ta nasvet s pridom uporabil, ne, in v bistvu večina projektov, ki je Kriko dela, je v tem, bodi si v zelenih energijah, bodi si v komunalni infrastrukturi, ki je na nek način zelena, ne, prej sem že omenil, okoljska, ki vpliva na okoljsko zakonodajo, v bistvu na okolje. Danes ima Slovenija s pomočjo tega bistveno bolj kvalitetno vodo, bistveno bolj kvalitetno živimo, zrak. Jutri bi imela Hrvaška, sam, če ne delajo tovarne, kar naenkrat vidi smo, kako hitro se vse to očisti. Na vse zadnje, mi smo se zmrdovali, kako umazana je Venecija, mi smo se še do včeraj zmrdovali, koliko turistov prihaja v Ljubljano, koliko turistov prihaja na Bled, kako to slabo vpliva na našo kvaliteto življenja. No, vse zadnje, danes je celo Blejsko jezero, sem včeraj videl, je skoraj že čisto. Da ne govorim o Benetkah, Benečani so znova videli ribe v morju. Ne. Tako da vprašanje, kakšne bojo potrebe še potem za vse te, za to zeleno energijo. Tudi verjetno tudi vse to, na kar je opozarjala Greta, verjetno se že postavila pod vprašaj. Verjetno bomo čez mesec dni raje imeli polno zasedeno delovna mesta, pa malo manj umazano okolje, kot pa obratno. Ne? Toda verjetno bo potrebno znova preveriti tudi te naše poslovne modele, ki jih imamo. Lahko pa rečem, to se mi vedno že obrestovalo, mogoče jaz, daj Bog, da bi se mi tudi tokrat, veliko je zelo diverzificiran, tako tržno, ne, jaz vedno rečem,
dve državi sta, ki me zanimata, ne, to so vse bivša Jugoslavija, bivša Sovjetska zveza, tudi nekaj, glede na to, da Evropsko unijo smatra, da je to naš domači trg, ne, in nikoli ni bilo enako slabo povsod, ne. Povsod vedno sem lahko kompenziral eno dejavnost, ki je šla malo bolje na račun druge in tudi trgi. Spet se danes vprašujem, to je, kar je rekel Gregor, danes je situacija unikalna. Nikoli nismo bili še soočeni, da bi resnično neka stvar prizadela celoten svet, tako kot je ta pandemija. Da se vrnem, se je Gregor je na srečo že prodal hotel na Bledu, ne? Jaz moje prebivališče na Bledu in vsak dan imam še to srečo, da lahko grem okoli jezera, kjer ne srečam pet ljudi. Okoli Bledska jezera, Bled je danes ravno tako zaprt popolnoma. Bled vredno in tudi je podobno, kot je hotel Slon v vseh vojnah, mogoče celo bil nekakšen, da mi ne bo se preč dobesedno vzeli, ne, nek vojni dobička, ne, danes je vse totalno zaprto in zagotovo so to razsežnosti, ki bojo prizadeli vse, pa mogoče tudi tiste iz začetka te naše ankete, ki danes še morda trdijo, da jih niso nič prizadeli, pa mogoče tudi tiste še, ki so bili na koncu, ki so rekli, da vidijo možnosti za neke nove poslovne modele. Jaz sem pripričan, iskati bo potrebno nove poslovne modele, vendar zagotovo je nam, bom rekel, starejšim podjetnikom to bistveno težje, ker imamo nahrbtnik z mnogimi bremeni. Mlajši zagotovo imate sedaj bistveno več priložnosti in sigurno sem, da boste lažje vse te nove poslovne modele našli. Zadoknili smo se že teme, da tudi ko bo enkrat konc epidemije in situacije, v kateri smo, precej verjetno stvari ne bojo enake, kot so bile prej. Gregor, se pri vas že kaj razmišljate, pripravljate, oziroma kaj pričakujete, da bo pri vas če kaj, ko bo tega konec drugače? Ja, največji izziv je datum konca pandemije. Ker če bi to vedeli, potem bi lahko naredili že terminski plan. Ne? Ker pa termina še nimamo, lahko razvijamo različne strateške modele. Ampak pravzaprav je vsem tem strategijam enako. Jaz mislim, da ponovni zagon iz nule je neizbežen. Mislim, da se klen ne moramo slepiti, ker da bi mi zdaj odprli naše hotele v celi državi brez kakršnihkoli posledic, pa da rečemo, ok, zdaj bomo pa odklenili, pa bodo vsi tisti gosti, ki smo jih imeli do zdaj, prišli nazaj, pa vsa tista podjetja, ki imajo z nami pogodbe, pa dobro vemo, da so letališča zaprta, pa da so mednarodne meje zaprte. Preden se bo vse to normaliziralo, bo mi menimo cirka pol leta. Ne? In tako da pravzaprav govorimo o ponovnem zagonu, to pa pomeni, da bo potrebna strategija razvoja blagovne znamke, kljub temu, da obstaja recimo v primeru hotela Slon 468 let, torej od leta 1552. Potrebna bo strategija razvoja produkta, nabor storitev, nivo kakovosti storitev in to je tisto, kar bo pravzaprav največ stalo marketing. Marketing, prodajo in tako imenovano globalno distribucijo, ker pač hotelirstvo je, rekel, mal posebna panoga tukaj. Mi pravzaprav vse sobe prodamo online, ne? Ali direktno, ali preko posrednikov. Mi smo vidni po celem svetu, po vseh tako imenovanih online travel agents, OTAs, ki so posredniki in nas zastopajo po celem svetu. In to je tisto, kar pravzaprav nas najbolj muči in s čim se pravzaprav že danes
ko imamo čas, ko smo zaprti, ukvarjamo. Tako da pravzaprav niso vsi doma, pa čakajo na dopustih ali pa na frajurah, ampak imamo prodajo, marketing in rezervacije, ki dela na polno paro. Ne? In jaz se z njimi vsak dan dobivam in preigravamo scenarije in delamo plane, kako pravzaprav nastopiti na trgu, ko se ponovno odpremo. Ampak zdaj tukaj, tako kot je Janez zelo dobro rekel, nič več ne bo tako, kot je bilo, mi se tega zavedamo. Ne? In mi vemo, da bo nov začetek zelo težek. Konc koncev ljudje iz drugih kontinentov ne bodo prihajali. Vi morate eno stvar vedeti. Recimo v Ljubljani, ljubljanski hotelirji, imamo na prvem mestu italijanske goste. Na tretjem mestu smo imeli ameriške goste in na petem mestu smo imeli azijske goste. Torej, mi smo 1, 3 in 5 čez noc zgubili. Ne? In mi res govorimo o veliki, veliki tragediji. Ne? In še ena stvar, to, kar ste prej omenili v debati, mislim, da je to Rok omenil, ja? Cash is the king. Ne? To je tako bizarno. Ne? To je tisto, kar je pravzaprav sploh ni, nas niso v šolah učili. Ne? Da je danes nagrajen tisti, ki ima denar, ki je imel denar v štumfu. Tisti, ki je imel denar v štumfu, je do včeraj veljal za neumnega, ne? ker ni znal plemenititi svojega denarja. Ne? In zdaj je edino tisti, ki ima nekaj našparano nagrajen, ker edini tisti bo lahko preživel. Ne? Mislim, zdaj, če govorim zelo osebno o našem podjetju, bom potrkal na les, mi lahko preživimo. Ne? Mi imamo to srečo, da še nismo štartali naše mega investicije, mi smo planirali, že 3 leta čakamo na gradbeno dovoljenje, namreč za popolno prenovo hotela Slon, 20 milijonov evrov. Sama sreča v nesreči, čeprav, če bi me to vprašal en mesec nazaj, bi rekel, da je nesreča. Ne? Sama sreča v nesreči je, da še vedno nismo dobili gradbenega dovoljenja, ker če bi štartali z investicijo, dali denar v investicijo, bi danes zelo, zelo tenko piskali, tako pa jaz upam, da bomo preživeli. In še enkrat, ne, izjemno, ko na novo odpremo, izjemno bo pomembna borba in ogromno stroško bo potreba uložiti v ta marketing in prodajo, ker bo okrevanje izjemno, izjemno dolgo. In zelo se bo treba boriti popolnoma na novo za tržni delež. Ne? Kajti predikcije so, da bo brezposelnost tako v ZDA kot v EU 20-odstotna, bolj črni scenariji, tudi v 30-odstotki govorijo, da ne govorimo o zadnjih predikcijah padca BDP-ja, ki je vsak dan, bom rekel, nov izračun. Nekje se kaže 8%, nekje že 18%, nekje govorijo že kar 30% padca BDP-ja. Tako da okrevanje bo več let. Rok, kakšen delež aktivnosti v vašem podjetju še živi? V hotelirstvu smo slišali, prodaja dela na polno. Kako je pa pri vas? Ja, pri nas, kar še živi, je spletna prodaja, ki je zaenkrat dovoljena, pa upam, da odkot tudi ostal. Jasno, to ne more kompenzirati v celoti tistega, ne, kar se prej dogajalo v trgovinah, niti slučajno, ampak saj ta neka jedrna ekipa, mi rečemo uprava, večinoma še saj nekaj migajo, se pravi marketing, skladišče, te stvari, pa seveda vsi ljudje, ki so povezani z komunikacijo v zvezi z blaženjem situacije. Se pravi, kaj je bilo hecno je zdaj, da kogarkoli pokličeš, bi se pol ure pogovarjal. Ne. Prej ni imel časa zate, zdaj pa kličeš dobavitla, pa ti pove celo življenjsko zgodbo, pa še kaj zraven, se pravi, tukaj je dejansko treba zelo veliko časa, pa energije, pa ljubezni, da to spravaš skozi, tako kot je treba. Tako da trenutno smo bili kar precej še zelo aktivni. No. Zdaj pričakujem, da če bo šlo v tem ritmu naprej, se bomo zelo umirili, ampak bomo videli, to je v resnici odvisno od dogajanja. Kakšne so pa
oziroma koliko časa bo trajal, pol, ko se tale stvar sprosti, da se stvari pri vas nekako zaženejo spet v normalne tirnice, kot so bile pred tem? Torej, kar se tehnično tiče, kar se našega operation se tiče naših rednih, zelo, zelo hitro. Ne? Mi smo toliko zdresirani, da smo sposobni zelo hitro zaštartati. Kar se tiče pa prodaje, je pa to million dollar question. Jaz mislim, da je v veliki meri maksimalno neodvisno od nas. Zelo veliko je, koliko močno bomo mi skozi medije, pa skozi vso komunikacijo ljudem skomunicirali, da zdaj pa kriza, da zdaj treba pa manj trošiti. Pa to se je zgodilo leta 2008, zelo izrazito. Se mi zdi, da smo mi imeli Slovenci krizo še enih 3 leta potem, ko je bilo že konc. Se pravi, se mi zdi, da je to ponavljanje dramatičnosti situacije za obuditev trga izjemno nevarno. Ne? In iz tega vidika je zato toliko bolj nujno, da se najprej pomiri podjetja, da ljudje ne zgubijo služb, ukolikor bo ta optimizem ostal in da bomo čakali, da samo čakamo takrat, ker nas bojo ven spustili, potem jaz računam, da pri nas bo nivo poslovanja hitro prišel na normalno raven. Zdaj, da bomo notri prinesli izgubljeno v teh mesecih, to je čist druga zgodba. Ne? Ampak tukaj je po mojem predvsem ključno to, da se drži neka, koliko globoka bo ta padec, je odvisen od tega, koliko bojo ljudje dojeli, da je ta padec globok. Ker realno za večino ljudi se kaj bistveno ne bo spremenilo, ukolikor bodo zagotovljeni neki normalni dohodki v tem obdobju. Pomembno je, da ljudje nimajo občutka, da imajo toliko manj denarja. Jaz se živo spomnim v javnem sektorju po tej krizi leta 2008, ko se je ves čas govorili, komu bojo vse rezali, v resnici na koncu niso tako rekoč nič odrezali, ljudje so bili po vsaj 2 leti ali pa še več v totalnem krču, kar se tega in se je v resnici kot rezultat nabral, se je delež gotovine v slovenskih žepih izrazito dvignil. Tako da tukaj po mojem ključno sporočilo glede tega je, da je v teh situacijah dobro, da si kaj več kupimo, ne manj. Kar je po mojih izkušnjah zelo kontra slovenski duši in je to zelo težko. Tako da, koliko hitro se bomo mi pobrali pa normalizirali, je v veliki meri odvisno od tega, mislim, kako bo to. Kot na drugi strani pa jaz ocenjujem, da se bo tudi zelo veliko priložnosti odprli. Predvsem priložnosti od tega, da te časi, ki so bili pred korona krizo, če hočete, so omogočali marsikomu, da je posloval. In to so bila podjetja, ki so to delala slabo, lahko temu rečem. In so bile situacije, kaj ne rečem temu, malo nezdrave v določenih situacijah in kakšne stvari se bojo prečistile. Kar je za tiste, ki bomo to preživeli, lahko velika priložnost. Tako da jaz bom na stvar gledal predvsem iz tega vidika. Mi smo najbolj zrastli v času prejšnje krize, pa računam na to, da bi se lahko kaj tazga zgodil tudi v prihodnji. Kar pa jaz vidim kot velik bonus je pa, da smo v tej krizi vsi hkrati, kar pomeni, meni je bila en velika težava prejšnje krize, je bila ta asinhronost, ko ste imeli Nemčijo na eni strani, ki je šlo ful dobro, pa Grčijo, ki je šlo zelo slabo, pa so bili pa Nemci malo jezni na Grke, pa malo smo se grdo gledali, pa tako naprej, pa dejansko nismo skup stopili. Tukaj bomo pa vsi v podobni situaciji in jaz resnično upam, da bomo ne samo na nivoju naše države, ampak na nivoju Evropske unije uspeli sprejeti ukrepe, ki bojo ta krč, ki bi se zgodil čim prej spravili skozi, ker bo pač ekonomija zalaufala naprej. Ker če smo čisti iskreni, za večino od nas, razen za tiste, s katerimi močno sočustvujem, ki jim je kakšen bližnji umrl ali pa jim še bo, se kaj dramatično ni spremenil. Se imamo še vedno precej fino. Ne? In če bomo to uspeli ohraniti, to prepričanje, da nam je v resnici čisto ok in da tako naprej, jaz mislim, da bo šla stvar v redu tudi naprej. Zato nikakor ni za zavlačevati po mojem z ukrepi, ki bojo pomirili ljudi. To, ker glavna stvar, kakor jo jaz vidim, je, da moramo ostati mirni pa pač počakati stvari. Zato jaz sem prepričan, da nikoli več ne bo tako, kot je bilo. Jaz to upam in vem, da čez čas bo bolje. Ne? Se to je, se drugače ne more biti. Ja, tako da, tako. Upamo, super. Preden gremo na komentar ukrepov države oziroma na mogoče tudi pobudo oziroma lahko izrazimo kakšno željo, kaj bi podjetniki želeli, da država za nas naredi. Sam kratko informacija, vmes lahko postavljate vprašanja. Vprašanja se zbirajo in bomo potem na koncu, ko se nam tale 1 ura izteče za ta pogovor, tudi kakšno od teh vprašanj šli skozi, kolikor nam bo še čas dopuščal. Tako da tisti, ki ste vprašanja že oddali, hvala lepa, jih imamo, jih nismo spregledali,
Ostali pa ste vabljeni, da Tiborju pošljete še, če imate kakšno vprašanje, za katerega bi želeli, da ga gosti diskutirajo, in bomo še na koncu skozi ta vprašanja, koliko bo čas dopuščal, še skozi. Kdaj teh zadnjih dobrih 10 minut pa še izkoristimo za to, da malo pokomentiramo trenutno situacijo ukrepov, ki se napovedujejo, oziroma predvsem, kaj bi vam kot podjetju najbolj koristilo v trenutni situaciji in pa, če ta situacija traja dlje časa, da država pač za vas naredi oziroma da vam pomaga oziroma omogoči. Pa če začnemo kar pri Liku. Vsekakor se mi zdi, da je vlada ukrepala dosti operativno in da na vse zadnje ne samo pri nas, ne, ampak to tudi po celi Evropi, pa da ne rečem Amerike. Tako da to ima vpliv na borze in hvala Bogu, da je ta vpliv prišel. Mislim, da tudi budi optimizem pri ljudeh, tudi pri podjetjih, predvsem pa seveda pri bankah, ker banke, poslovne banke bodo za nas v prihodnje zelo pomembne. In moram reči, da se resnično banke, vsaj te, s katerimi delamo, resnično počutijo kot servis gospodarstvu in imamo občutek, da nismo sami ali pa da ne dvigujejo rok od nas. Zdaj, če bi jaz ne bi posameznih ukrepov ocenjeval, še posebej zato, ker mislim, da ni še vse čisto dorečeno, kaj šele, da bi bilo vse to zakonsko dorečeno, ampak občutek je zelo pozitiven, seveda za tako podjetje, kot smo pa mi, ki smo tudi izvozno naravnani, pa seveda upam, da bo prišlo še do večjih izvoznih kreditov, da bojo vsi se zavedali tega, da je izvoz tisti, ki je Slovenijo pripeljal na ta nivo, pri katerem smo. Pripričan sem, da bo potem marsikakšnega našega kupca, investitorja v tujini investirati. To govorim izključno brez kakih takih, da mislim, brez da bi predvsem, ampak to govorim samo seveda o takih projektih, ki so resnično bankable, ne, brez kakih nekih namišljenih projektov, ki so marsikdaj tudi na naših mizah. Ne. In to je to, izvozno financiranje se potem še okrepi. Koliko pričakujete, da bo malo tega vzdušja, ki zdaj tudi pri nas se počas začenja, da podpremo na podlagi te krize, predvsem slovensko gospodarstvo, se zgodilo tudi v tujini in koliko to vpliva na slovenske izvoznike? Da podpremo, nisem razumel. Da podpremo Slovenci, da podpiramo predvsem slovenska podjetja, da bodo po tujini pa še podobne akcije, da se podpira. Sem razumel. Vi opozarjate, da se bojo države zaprle veliko bolj, da bo veliko več protekcionizma. No, saj s tem smo zločeni. Globalizem se bo zagotovo zmanjšal, regionalizem povečal. Mogoče bomo danes videli še toliko bolj, čeprav mislim, da Slovenci s tem nimamo problema, kako je dobro, da smo v Evropski uniji, da smo del ene take bogate, da rečemo, združbe, unije, da smo v bistvu ena najbolj bogatejših držav na svetu, ki ima svoje mehanizme, ki ima svojo valuto, ki lahko z vsem tem potencialom marsikaj naredi za pomoč. Seveda, bomo pa mogli resnično preseči ta sebičnost, ki je bilo zaznati v Evropske unije, preste zelo dobro izpostavili ta odnos Grčija, Nemčija. Solidarnost in upam, da bo se povečala v Evropski uniji. In mislim, da je to ena velika preizkušnja, ali bo ta unija obstala ali ne ravno danes, bolj kot kadarkoli prej. Ampak jaz sem optimist. Jaz mislim, da bomo dozoreli, da bomo hitreje sedaj prišli do tega spoznanja, da je dobro, da del te naše suverenosti prenesemo v Brusel, prenesemo na Evropsko unijo, ker to je edino način, da bomo preživeli. Hvala. Gregor, kjer so tisti ukrepi, ki bi vam v trenutni situaciji najbolj
koristili, oziroma če tale stvar traja dlje časa, bi jih potrebovali? Ja, tako kot sem že prej omenil, ne, in bom rekel jamrov, nam so plače največja postavka, ne, tako da nujno nas morajo rešiti, kar se tiče plač, in če bo to, kar je danes v časopisu na prvi strani, subvencija 80% plače, potem mislim, da s tem, če to vlada res v petek sprejme, bo rešila 3/4 turističnih podjetij v Sloveniji. Zdaj, za 3 mesece v redu, jaz vem, da za 3 mesece ne bo dobro, in če bo res slabo, bomo zahtevali oziroma prosili za podaljšanje, tako kot je to tudi že obljubila Avstrija. In drugo, na drugem mestu je izjemnega pomena za preživetje likvidnost. Torej tisti, ki nimajo likvidnostnih sredstev ali jih imajo premalo ali so sredi neke investicije, tistim bo treba pomagati, ker če jim ne bomo pomagali, se ne bodo več nikoli odprli. Drugo, kar bi povzel Janeza, no, ja, globalizem se zmanjšuje in regionalizem se povečuje, ne. In to je zopet tisto, kar bomo morali mi hotelirji pravzaprav se zelo, zelo prilagoditi, ne. Ker zdaj smo delali pravzaprav največ posla na globalnem trgu, ne. Zdaj pa že čutimo in vemo in tudi vidimo nova povpraševanja, ker vi morate vedeti, ne, da mi smo zaprti za rezervacije samo do sredine aprila, ne. Oziroma, če nam bo vlada podaljšala rok, ga bomo podaljšali, ampak hočem povedati, da mi prodajamo naše hotelske kapacitete za celo leto naprej, tako kot letalske družbe, letalske sedeže za celo leto naprej, kar pomeni, da mi že zdaj pravzaprav čutimo in vidimo, kam gre ta trend novih rezervacij, ki se dogajajo recimo za avgust, za september in tako naprej. Seveda ni nobenih Italijanov več, da se razumemo, ne. Tudi turizem pravzaprav popolnoma izginja, ta klasični prostočasni turizem, da se razumemo, in veliko večji poudarek je na individualnih poslovnih potovanjih, in sicer iz regije, ne. Torej Balkan, germanski del, vzhodna Evropa, ne. To je že ta premik, ki ga mi v našem tako imenovanem market mixu naših gostov čutimo kot eno veliko, veliko spremembo že z jesenjo, od jeseni dalje. Zanimivo. Bomo kar izkoristili tole, ker ravno kar smo odgovorili na polovico enega vprašanja, ki ga je postavil Matej, in sicer vprašanje je bilo za Gregorja, ali upa prodajati nastanitve še pred otvoritvijo hotelov. Na ta del smo že odgovorili, ima pa še eno vprašanje je postavil Matej. Kaj meni Gregor? Koliko časa bo trajalo, da se gosti vrnejo potem, ko bodo hoteli ponovno odprti? Ja, tako kot sem rekel, ne, gost bo pozabil, da smo obstajali, ne. In vse tiste pretekle izkušnje bivših gostov ne bodo nič vredne, ker bodo zastarele, ne. Jaz mislim, da bo, mislim, se tudi svetovna predikcija je, da se bo turizem pobiral 2 leti. Vse pa je odvisno od tega, kdaj bomo ta, da ne rečem, hudičev virus skušali zajeziti. Jaz sicer tudi mislim, da bo ta virus postal del našega življenja. Bistveno je, da pravzaprav uničimo smrtnost, ker ravno smrtnost nam požene strah v kosti in v bistvu strah je napravil to novo recesijo. Ne? Strah pred smrtjo, strah pred hudim obolenjem. In ko bodo zunaj rešitve, torej tableti ali vakcine, tisti trenutek mislim, da bo počas začel strah kopneti in se bo počasi pojavljalo novo upanje in novo zaupanje, in šele ko bo celemu svetu jasno, da so potovanja varna, ker trenutno je to najbolj nevarno početje, potovati. Ne? In mi smo zdaj se znašli kar naenkrat v najbolj nevarni pravzaprav gospodarski panogi. In to je bizarno do konca in nisem si mislil, da bom kdaj na svetu
mogel se sopadati s takšnimi problemi? Iz panoge, ki najbolj, en od panog, ki najbolj razveseljuje, v eno najbolj nevarnih panog. No, je pa sreča v nesreči ta, ne, ko se bo to upanje povrnilo, ne, turizem najhitrej pade, pa najhitreje tudi se pobere. Ne. Veliko hitreje, ker je zelo prilagodljiv, zaradi tega, ker v bistvu je storitev. Ne. In če tudi so bombardirali Istanbul, pa so bombe pokale v centru Pariza, pa čez dva meseca so bili hoteli polni po 300-400 evrov na noč. Ne. Tako da jaz vidim v turizmu in upam, ostri ve, da bo tako kot hitro pada, da bo tako hitro tudi zraslo, takoj, ko ne bo več smrtnosti virusa. Ljudje hitro pozabe na hotele, pozabe hitro tudi na epidemije. Tako je. Zanimivo. Rok, še iz tvoje strani komentar, kakšne so, predvsem pa želje, no, kaj ne, kako ne država pomaga, da boste čim lažje prebrodili ta čas? Ja, zdaj tako, ne, jaz mislim, te krize nismo zakuhali gospodarstveniki, ne, in tudi ni prav, da je prav, da breme te krize se nosi proporcionalno, ne, se pravi, tukaj je dejansko intervencija države po mojem zelo na mestu. Treba se je zavedati, da če ne bo dovolj močnih subvencij za zaposlene v času tega, bo pač prišlo do odpuščanj, kar pomeni, da bomo to plačevali samo skozi en drug kanal, kar je po mojem neumno. Tako da ena stvar, ki jo je treba zagotoviti, je, da je treba zagotoviti kontinuiteto delovnih mest. Vse pogovori grejo v to smer, jaz upam, da so ta pravi oni članki, ki govorijo o 80%, ne pa oni, ki govorijo o toliko in toliko manj. Ne? To je ena stvar, ki jo je treba zagotoviti. Da je druga stvar, ki jo je treba zagotoviti, mislim, s katero imamo mi težave, pa to verjetno država ne bo intervenirala, ampak vsa podjetja, ki so v najemnih razmerih, so trenutno v zoprnih situacijah, zato ker nekih uzanc oziroma praks okrog tega, koliko bi ti mogli znižati najemnino zaradi nastale situacije, trenutno ni. Pa mislim, da bi bilo čisto koristno, če bi tukaj prišlo do enega ukaza ali pa smernice smeri države, da se ta stvar uredi, ker je brez veze, ker bojo, na koncu konca bojo samo pravniki veliko zaslužili, pa kakšne druge koristi pa od tega ne bo. Ne. Zdaj se gremo v Mexican standoff, kdo bo koga, ne, pa je to malo nerodno. Pa dejansko takih podjetij je v resnici veliko. To je ena stvar. Ne. Ne, če pa govorim še malo o imenu manjših podjetnikov, ne, se pravi SP-jev, freelancerjev in tako naprej, je pa prva stvar, ki jo jaz moram malo tako začudeno pogledati, je, da kakšno imaš, če si freelancer, ob trenutnih pogojih, ki v Sloveniji so, jaz upam, nekaj časa še ni čist higienično, da lajaš, ne, zaradi tega, ker obdavčitve so relativno ugodne, se pravi, bi se pričakovali, da nekaj denarja na stran daješ. Ne. Ampak se pa treba zavedati, da kar je nasplošno, pri nas neumno, je ta sistem, da je treba neke prispevke plačevati, ne glede na to, ali narediš evro prometa ali ne. Jaz bi tukaj pozval, mislim, na najbolj racionalno možno način je, da če nimaš nič prometa, pač do neke mere si enako obravnavan kot nekdo, ki nima zaposlitve, potem pa, ko greš čez to, pa začneš plačevati, tukaj je ureditev trapasta, ne? Ki dejansko cel kup ljudi sili v črno ali pa sivo ekonomijo, tako da jaz bi tukaj absolutno predlagal, da bi se na tem področju razmislilo o tem, da se omeji ta, če nimaš prometa, pač ne plačaš prispevkov oziroma gre to na nek račun nekega zavarovanja, nekje druge in tako naprej, ne? Ker se treba zavedati, da jaz freelanceri, ki v redu zaslužijo ali pa zaslužimo, mislim, da nimamo kaj jamrati v situaciji in tudi je pač to treba vzeti na svoj račun podobno kot ostali delodajalci. Na tem teke pa so dejansko neki, te, ki jih ne bi smeli biti, ki iz roku usta živijo, njim pa je treba pomagati, ker so verjetno te situacije najbolj dramatične trenutno od vseh. Ne. Mi vsi, ki se pogovarjamo, imamo kar neki zaledja, pa se stvari nekako grejo. Na tem pa ljudje, ki pa iz roku usta živijo, ne, so pa zdaj ostali brez, jaz poznam par zgodb, ki so ostali brez vsega, tam pa je treba ta socialni čut zagotoviti in jim pomagati, da so enako obravnavani kot ljudje, ki ostanejo brez dela. No, tako tukaj bi si jaz želel še kakšen odločen ukrep oziroma to, da se neha deliti to na neke prvorazredne, pa pri nas je tako, če si SP, si drugorazreden, če si zaposlen, si prvo, to je trapas. Tukaj vsi smo ljudje, vsi smo v istem nobeni tega zakuhu, vsi bomo to plačali, ker karkoli bo država zdaj nam dala, bomo eventuelno mi plačali, ampak prav je, da se vsem omogoči stvari, ki grejo noter, pa jaz bi razmislil še o tem, kar se tudi že dela, ampak jaz mislim, da solidarnostno
bi bilo v tem trenutku prav, da v javni uslužbenci, ki niso pod pritiskom, ne govorim o teh ljudeh, ki so izpostavljeni, grejo proporcionalno skupaj z ostalimi. Ne? Da ni tako, da gospodarstvo zdaj krije, tam se pa nič ne spremeni. Tukaj jaz vidim priložnost, v resnici priložnost, da bi se tudi v delovni zakonodaji nelogičnosti uredile na način, da so logične. Jaz nikoli nisem pristaš tega, da bi se delavce izkoriščali, ampak delodajalcu se pa tudi ne sme, oziroma se jim dajo odgovornosti, na kjer nimajo vpliva. Tako da jaz upam in računam na to, da se bo tukaj, da bojo šle kakšne stvari, da se bo to uporabilo tudi za kakšne te stvari. Super, slišali smo kar nekaj zelo konkretnih v resnici stvari od vseh treh gostov, tako da upam, da tole posluša tudi kdo, ki ima direkten dostop do tistih, ki na koncu odločajo od teh stvari. Sicer bo pa ta webinar tudi kasneje na voljo, tako da si ga lahko ogledamo tudi kasneje. Zdaj pa preden zaključimo še z vprašanji gostov, pa zaključimo tale skupinski del na malo bolj pozitivno noto in sicer vsak, če lahko zelo nakratko, samo še pokomentira, kakšne so priložnosti, če so kakšne znotraj vaše panoge, ki jih zdaj mogoče že čutite ali pa slutite in pa kakšno priporočilo za podjetnike, ki v tej situaciji so, kako pa naj iz te slabe situacije vsem poskušajo potegniti kaj pozitivnega. Začnemo kar gospod Škrabec. No, eden izmed mojih sloganov je tist, ki sem ga propagiral tudi leta 2008, da v problemih moraš videti priložnost. Ne? Ampak moram odkrito povedati, da verjetno v tem času sem se toliko postaral, pa da bistveno več vidim v problemu problem kot pa priložnosti. Ampak sem pa pripričan, da mlajši pa vidite, ne? Še posebej zato, ker mi vsi smo obremenjeni z starimi načini dela, ne? Z starimi tehnologijami, v katere smo vložili veliko denarja, z starimi poslovnimi modeli in težko je to zdaj predrugačiti, ne, za razliko od tistih, ki niso tako vpeti v rutino, v dnevni posel. Tako da mislim, da je to zdaj velika priložnost za mlajše ali pa za tiste, ki še niso začeli s kakimi velikimi posli. Zagotovo bojo videli veliko priložnosti v vsem skupaj. Ampak bi pa rad povedal predvsem to. Ne. Mene je tudi v prejšnji krizi leta 2008, ne, sem jaz obiskal eno podjetje na Japonskem, Mori Seiki, se imenuje tisti, ki se ukvarjate s strojništvom, verjetno to poznate, delajo različno tehnološko opremo za mehansko obdelavo kovin. No in sem jih vprašal, kako so prebudili krizo, oziroma kako, ker kriza se v bistvu ni bilo toliko časa preteklo od tega leta 2007, ko jih je prizadela ta največja kriza. No in vprašal sem jih, kako jim je padel ta prihodek. Leta 2007 so mi povedali, 2006 so imeli okoli 2 milijarde evrov prometa, čez dve leti samo še 500 milijonov. Ne? In potem sem rekel, ja, koliko ste pa v tem času odpustili ljudi in so mi rekli, niti enega. Kaj so pa ti ljudje delali? V tem času so predvsem se izobraževali, izkoristili so ta čas za ravno to, kar lahko danes rečemo. Ne rečem te samo za proučevanje novih poslovnih modelov, za učenje jezikov, karkoli že. Pomembno je to, ampak pomembno je, to hočem povedati, Mori Seiki resnično je 100 let staro podjetje, ki je že prej marsikaj prebrodilo, nažalost v Sloveniji nimamo take tradicije, ampak mislim, da je potrebno, da zdaj ostanemo solidarni in da razmišljamo drug o drugem in seveda poskušamo seveda to, kar je rekel Grega, bistveno več časa si sedaj vzame za pogovore z ljudmi, da je za iskanje skupnih rešitev in menedžerji bomo mogli seveda nekaj časa razvijati verjetno to kompetenco v prihodnje veliko bolj kot morda marsikaj drugega. Poskušimo ostati predvsem ljudje in skupaj prebrodimo te viharje in zagotovo mislim, da jaz upam, no, da bomo to, kar
ne ubija jačas, kot vemo, ne, težki časi bojo, trdi časi bodo minili, trdni ljudje bomo ostali in tega, s tem se tolažimo in v tem vidimo optimizem in tudi to naj bo ta naša priložnost, mogoče še največja, ne, da se prekalimo v teh težkih časih. Super. Vsaj to priporočilo za izobraževanje že kar nekaj ljudi upošteva. Vsaj vsi te, ki gledajo trenutno nas, so tukaj tudi zato, da neke dodatne informacije dobijo, kakšen pogled, kakšno zanimivo idejo, ki bo tudi za njih, njihovi podjetniški poti trenutno, kakšna koli že je lahko koristna. Še dva komentarja, potem pa gremo na nekaj vprašanj. No, če lahko jaz, kar se tiče izzivov za naprej oziroma priložnosti, ne? Vsaka kriza je pokazala pravzaprav veliko, veliko novih uspešnih zgodb. Veliko jih je pa tudi umrlo. Ne? Trenutno je situacija še tako v zgodnji fazi, da težko govorimo o tem, ali že ocenjujemo, katere so pravzaprav lahko te priložnosti. Ker smo še, kar se mi zdi, da na začetku nismo še nikakor težko ocenimo pravzaprav, kje so tiste priložnosti, razen to, kar je že Janez prej povedal, regionalizacija naših poslov in podobno. Ne? Ampak vsaka kriza naredi pravzaprav nek reset. Ne? Pa se mi zdi, da ta kriza dela res globalni reset, popoln reset in reset v vseh dejavnostih hkrati. Zopet nekaj, kar je nevideno, ne? In zato si težko predstavljamo, kaj bo iz tega reseta pravzaprav nastalo. Vsekakor pozivam mlade podjetnike z dobrimi idejami, da s temi idejami pridejo ven, tako kot recimo se je dogajala digitalizacija ali pa se dogaja digitalizacija in mogoče se bo še bolj intenzivno s to krizo nadaljevala, tako kot so se zelene energije dogajale pred 10 leti, začele dogajati pred 10 leti. Ne. Mislim, tako bi jaz rekel, da recimo predvsem v hotelirstvu, zdaj za druge panoge težko komentiram, ker jaz se ukvarjam celo življenje s hotelirstvom in samo to znam, sem rojen in umrl bom hotelir. In lahko samo rečem to, da sigurno v hotelirstvu se bodo zgodili novi koncepti. In sicer v drugačnem naboru pravzaprav storitev. Ker danes oziroma do včeraj so nas hoteli prepričevali z nekim naborom storitev, da jih mi pravzaprav potrebujemo, pa jih pravzaprav ne. Jaz mislim, da se bo hotelirstvo zelo moralo usmeriti v digitalizacijo, ki se še ni zgodila in sicer ne tisto digitalizacijo procesa nakupa hotelske sobe oziroma rezervacije, ampak bivanja, ne? V smislu customize your stay, v smislu katere storitve jaz potrebujem in katere storitve si jaz želim. Jaz mislim, da bo tukaj tudi veliko vlogo odigrala umetna inteligenca. In na tak način bomo lahko pravzaprav bolj optimizirali naše poslovne procese, bili manj ranljivi, tako kot smo ranljivi danes, da bomo lahko lažje počakali na naslednjo krizo, če sem lahko malo sarkastičen. Ampak dejansko morda vidim priložnost v umetni inteligenci in super digitalizaciji hotelirstva, pa ne me narobe razumeti. Ne v smislu, da bomo pa zdaj izbrisali naše zaposlene in da bodo roboti stregali. Sploh ne. Ravno v tem, da bomo hotelirji zvedeli od gosta, kaj si pravzaprav želi in kakšne volje je. Ne? S tem seveda, če nam bo gost to dovolil. Ne? Obstajajo že eni testi na to temo, da če ti gost dovoli, da ga stestiraš in ugotoviš, kakšne volje je in da v tistem trenutku mu ponujaš točno določene storitve, v naslednjem trenutku, ko je drugačne volje, pa drugačne storitve. Mislim, da se bo v to smer moralo hotelirstvo zgoditi, če bomo hotel pravzaprav preživeti. Zanimivo, kaj nas čaka v prihodnosti. Rok, še iz tvoje strani, kakšen nasvet oziroma pogled, če so za vas kakšne priložnosti trenutno?
Ja, jaz bom čist na hitro rekel, da to verjetno, zdaj, ker razmišljam, moja najljubša kriza do zdaj v mojem življenju. Zakaj? Ne? Jaz v svojem življenju sem jih tako posredno, ta prva je bila tista, ki se je Slovenija osamosvajala. Če pogledate vzrok, zakaj je do te krize prišlo, je bilo res nelepo. No? Eni, ki smo bili tovariši, pa prijatelji, pa tako naprej smo se pol tam streljali, pa tanki, pa zoprne stvari. Ne? Ta druga, ta velika, ki se jo, sem jo že zelo jasno doživel, je bila leta 2008, ki je nastala zaradi pohlepa v resnici, zaradi čistega pohlepa, zaradi sprevrženega pohlepa, če hočete. Ne? Pa potem smo imeli teroristične krize, pa tako naprej. Ta je pa nastala iz nekega objektivnega zunanjega razloga in kot taka deluje povezovalno. Ne? Mi imamo vsi skupnega nasprotnika, ki ga ni, ne? Ki je tam nekaj majhnega. In verjetno jaz ocenjujem, da je to najboljši čas do zdaj v zgodovini, da se je ta kriza zgodila. Ker če bi se zgodila kadarkoli prej, bi bili malenkost slabši pripravljeni na njo. To je ena stvar. Druga stvar je pa, da v resnici ta kriza je nastala zaradi humanizma. Ne? Mi to krizo imamo zaradi tega, ker nočemo pustiti, da bi velik del stare populacije umrl. In to je meni ful lepo, če tako pogledaš. Ne? Ker mi bi lahko rekli, ah, briga v nas, se bo spucala pokojninska blagajna, to bo za nas še bolj gremo. Ne? Se Trump malo to stvar govori, ampak mi v resnici smo rekli, ne, mi ne bomo pustili, se ima seveda tudi te neposledice. In ta stvar mene navdaja z izrazitim optimizmom. Jaz mislim, da iz tega, ker da bo lahko človeštvo rekla, aha, tole smo premagali skupi, zaradi tega bomo pa tudi kakšno drugo stvar lahko skupi naredili. Zdaj, krize, kot so pa te, pa vedno pospešijo procese, ki so se že dogajali. Digitalizacija, ki smo jo slišali, se za mene dogaja prepočasi. Preveč ljudi dela neumne naloge, ki bi lahko delali pametne. Ne, to se bo pač zdaj pospešilo. Oni stari, ki držijo svoje pozicije na podlagi neke moči, pa mogoče niso pripravljeni, bojo zdaj malo manj, pa jih bojo nadomestili novi. Podjetniki bodo šli naprej, tukaj debate ni. Denarja pred krizo je bilo pa to, da te trije meseci nikakor ne bi smel pomeniti, da ne bo moči za investirati stvari naprej. Tako da priložnosti, če me sprašuješ v moji panogi, absolutno, tako kot so bile do zdaj, da slabi bojo odhajali, tisti, ki mislimo, da smo dobri ali pa ki se trudimo v to smer, bomo postajali močnejši, dokler ne bo prišel nekdo drug, ki bo pametnejši in močnejši in nagilnejši. To se vedno dogaja in vedno prepucava. Zdaj, ponavadi, praviloma je pa v krizah priložnosti več, ne manj. Zdaj, le preden se je ta kriza zgodila, je bilo vse tako zasičen povsod, da nisem imel več kam kaj porint, tako da bi lahko naredil. Pa bo pa po svoje lažje, po drugi strani pa teže. Tako da jaz ostajam izrazit optimist. Mislim, tole bomo zdržali, ne glede na to, koliko časa bo trajal, kakšne okoliščine bojo, pa smo prilagodili pa šli naprej. No? Tako da, ja. Super. Lahko sem reče, mislim, je tako širok, kar ste povedali, da se popolno podpišem. In ta vaša teza, ne, da ta kriza ni nastala zaradi to, kar je leta 2008, grebežljivosti, pohlepa, ne, ampak zaradi humanizma, mislim, da je to potrebno resnično poudariti in tako lepo, kot ste vi povedali, šli sem nikjer to zasledil. Super. Hvala lepa vsem trem gostom in hvala lepa seveda vsem udeležencem, da ste z nami tole dobro uro preživeli, poslušali komentarje naših gostov, ki mislim, da so bili zelo zanimivi. Z nami so delili odkrito stvari, ki se njim dogajajo v lastnih panogah in tudi kar nekaj priporočil za državo, pa tudi za vas poslušalce, sploh če ste podjetniki, kaj in kako lahko v naslednjih mesecih, pa tudi že trenutno naredite, da izkoristimo tole situacijo ne samo kot nekaj slabega, ampak tudi kot priložnost za to, da se nekaj novega naučimo, kaj novega naredimo ali pa redefiniramo način, kako delamo posel. Tako da ta skupni del tega webinarja s tem ne zaključujemo, vse pa še vedno vabim, da ostanete z nami. Namreč dobili smo nekaj vprašanj, skozi katere bomo šli, dobili smo jih kar nekaj, tako da se opravičujem, če vse ne bomo speli skozi, bomo se pa potrudili čim več vaših vprašanj tudi skozi. Gremo kar na prvo vprašanje in sicer vprašanje je tako malo makroekonomsko tudi in sicer Marko sprašuje, ravno kar sem poslušal, da je najverjetnejši scenarij dvojni V, shaped recesija, ki se je pravzaprav že začela z odbojem nekje od poletja s ponovnim padcem v letu 2021 in me zanima, kakšno mnenje imajo o tem vaši gostje. Se pravi, če je vaše mnenje v smeri, da je to recesija, ki bo dvojna, skratka, da nas čaka še en tako obdobje, ko bo konec tega, ali ne.
ima kdo od vas komentar oziroma že izoblikovano mnenje glede tega, a nas čaka še eno tako obdobje. Za prihodnost razumemo, da je pa zelo nehvaležno in zelo težko govoriti. Jaz mislim, da je, imamo čisto premalo vemo o enačbi, da bi lahko napovedovali stvari. Jaz bi kle bolj rekel to, jaz upam, da bo faktorjev, ki bomo jih sami ustvarili, zato da bomo šli globje, čim manj, da ne bo ta dvojni ven nastal zaradi nas samih, ampak zaradi objektivnih razlogov. Da ne bomo ponovili napake, ki smo jo naredili 2008. Kakšne bojo pa globalno, kako se bo ta virus obnašal, kakšne bojo posledice, tako naprej jaz. Mislim, jaz se čim manj ukvarjam s to prihodnostjo pa z napovedmi, ker je popolnoma nepredvidljivo. Mogoče je to bolj vprašanje za infektologa, ne, kakor pa za nas, ne, na žalost. Ker jaz vidim dvojni ve, še vedno res, mislim, ta kriza je res in izključno samo povezana zaradi bolezni. In tako, kot se bo, tako kot bo potekala bolezen, tako bo potekala kriza. Je pa ključnega pomena tukaj res, da bodo posamične države pravilno odreagirale in skušale pomagati gospodarstvu, če tudi se zgodi dvojni zlom, da pomagajo potem tudi takrat drugič, ne samo prvič. Ker vemo, da v letu 2008, letu 2009 te pomoči nismo videli v takšni meri, kot jo beremo danes in kot jo obljubljajo danes. Ne. Tako da jaz tukaj vidim priložnost ravno zaradi tega hitrejšega okrevanja kot pred 10, 11, 12 leti, ravno zaradi popolne organizacije in hitrih ukrepov. Kako se bo pa virus širil, je pa res, da sem tudi prebral danes ali včeraj, da Hong Kong zopet zapira biznise, ker gre za novi udar virusa. Torej druga runda. Ne. To je, bom rekel, res žalostno in alarmantno, če se bo to zgodilo. Cel svet je popolnoma okužen in globalizacija je tu in se jo da preprečiti. Določene države so zelo nedisciplinirane pri omilitvah tega virusa. Tako da je toliko enih negotovosti in ta virus je tako virulenten in tako agresiven, da je zelo negotova prihodnost. Ja. Dobro, gremo kar naprej. Tisto od vas, ki ima kakšen komentar, naj se kar vklopi, jaz bom pa prebral vprašanja, ki so nam jih dali. Naslednje vprašanje od Mateja je, kaj je bolje, dati zaposlene na čakanje ali jih odpustiti in dati na zavod? Zdaj tako zelo konkretno, specifično vprašanje. Morda se srečuje s podobno problematiko tudi sam. Skratka, kaj je bolje, dati zaposlene na čakanje ali jih odpustiti pa dati na zavod? Finančno za podjetje jih je, vsaj odvisno od česa, koliko bo trajalo, jih je bolje dati na zavod. Bolje. Govorim, stroškovno je to bolje. Zdaj, bolje jih je pa na drugi strani zadržati, zaradi tega, ker računaš na to, da jih boš potreboval, ko se stvari vrnejo nazaj. Jaz bi si želel, pametno bi bilo, da je to enako in potem bi se podjetje odločala za čakanje. Se strinjam z rokom, ja. Potem je pa vprašanje vezano na finančna podjetja. Kdaj in v kakšnem obsegu menite, da bo ta kriza vplivala na večja finančna podjetja v Sloveniji? Mogoče lahko kle malo komentiramo banke. Ne? Banke so... Mislim, mi imamo, bom rekel, res prijateljske odnose z njimi in že jamrajo, da veliko podjetij in posameznikov je že padlo v neko popolno paniko in so prenehali zaradi panike plačevati svoje obveznosti. In to je tisto, kar trenutno banko najbolj skrbi. Druga stvar, ki je banke pahnilo v zelo slab položaj, je zamrznitev odplačevanja kreditov podjetij. Drug teden pa naj bi vlada zamrznila tudi
kredite fizičnim osebam. Ta dva faktorja pravzaprav zelo načenjata bančni sistem. Ja, je pa na drugi strani res, da verjetno centralna banka lahko svoje ukrepe, ki je eden izmed glavnih vzvodov, realizira skozi banke, ne? Kar pomeni, da verjetno denar za njih, če jaz prav razumem, kaj, kakšne vzvode imajo v rokah, Evropska unija kot taka ga ima predvsem to, da bankam daje tako rekoč neomejene količine denarja, tako da tukaj verjetno pocen denar bo še zelo dolg časa na voljo. Bailout, po mojem banke bojo vse bailouta, ne tako ali drugače, ker če ti banke padejo, pade to tako, tako da mogoče kratkoročno imajo težave, srednjeročno bojo pa tisti, ki jih bojo najbolj branili. Verjetno. Vsaj tako jaz razumem, bomo pa videli. Verjetno je. Pa še zadnje vprašanje, malo provokativno po svoje. In sicer sprašuje, koliko je po vašem mnenju podjetij, ki situacijo samo izkoriščajo ali pa je to glavni motiv? Skratka, da je podjetja, ki izkoriščajo trenutno situacijo. Izkoriščajo ljudje, ne, ki se odločajo za neke aktivnosti, ki so nelegalne ali pa neetične v trenutni situaciji. Tako da sigurno je kakšen primer tudi tega. A je kdo od vas mogoče zaznal kakšen tak primer trenutno ali pa imate kakšen primer kakšne aktivnosti, ki bi jo trenutno lahko ocenili, da nekdo izkorišča to situacijo? No, se mi vemo, da se vedno srečujemo s tako imenovanim bojnim dobičkarstvom. Dano, ko sem se pelal sem v pisarno, so opozarjali, da zdaj kličejo predvsem upokojence, da ljudje, pač neki akviziterji, ne vem, da od njih zahtevajo določene podatke. Vemo, kakšna čudežna zdravila se ponujajo, ampak jaz mislim, da pri vseh stvarih vedno prihaja do tega, samo te posamezne epizodice ne smejo vrst senco na večino, ki pa resnično v stiski in ki se resnično po svojih najboljših močeh otepa za to krizo, za temi sto stisko, tako da mislim, da moramo pozitivno razmišljati in o teh ljudeh predvsem, ne? In ne pa brez kančke dvoma. Mislim, meni pa druga stvar je normalno, tukaj treba razlikovati med vojnim dobičkarstvom pa podjetniško iniciativo. Jaz lahko dam naš primer, imamo dve šivili zakupljene na Hrvaškem in podjetje, ki šiva, je začelo, zato ker nima več drugih naročil, šivati maske bombažne. In smo tudi mi začeli prodajati in potem slišimo, kaki smo in da smo dobičkari, pa ne vem kaj, ne vem. Jaz, če nikomu omogočaš, da si kup to, kako hoče, pošteni ceni zaradi mene, to nisi vojni dobičkar, niti slučajno. Druga stvar je, jaz imam enega soseda, ki sadje voz po podjetjih, pa je tudi to nehal, pa mu bomo zdaj s tem, kar znamo, pomagali delati distribucijo sadja do fizičnih oseb, ne vem, smo zaradi tega dobičkari ali ne. Pač iščeš, vedno iščeš možnosti, absolutno. Bojo tudi taki, ki bojo to počeli tako, na grd način, ampak neki so kriminalna dejanja, to, kaj je bilo rečeno, da probaš prodati nekaj, kaj ne smeš. Drugo pa itak trg uredi slej ko prej, če ne trg pa država za strmi, ki so, kjer je pravzaprav treba. Tako da jaz sam bi tle izpostavil, če žen mora na glas reči, naj se ne enači vojnega dobičkarstva s podjetniško iniciativo, ker načeloma, če ti nekomu nekaj omogočaš, nekdo nekaj potrebuje, ti mu to pripelaš, to ni dobičkarsko vojno, to je pač reševanje, prilagajanje danim razmeram. Tako da je pa, jaz po drugi strani pa občudujem tiste, ki znajo danes kaj narediti, zaradi tega, ker jaz pri vse, kar vem, ne znam danes z nekimi ukrepi prije do tega, da bi nadomestil vsaj pol prometa, ki sem ga imel pred časom. Tako da to je to. Jaz bi mogoče tukaj upozoril na en primer, ki je bil zelo nazorno prikazan v medijih z maskami, ki so priletele na hamburško letališče in so Nemci rekli, da ga ne predajo zaradi tega, ker oni te maske potrebujejo. Ne? Zdaj, ne vem čist točno, kaj je za kulisje te zgodbe, ampak toliko, kakor je bilo v medijih prikazano. Tukaj bi samo apeliral na to, ne, da je potrebno skupaj držati in da evropski narodi, ki smo v Evropski uniji, bi si morali pomagati, ne pa oduzemati. No. To
če je to res pravilna zgodba, kot je bila prikazana v medijih, ne vem. Ne? Zanimivo smo skozi tele komentarje na konc pa še spontano odgovorili še na zadnje vprašanje, ki smo ga imeli, in sicer kakšne priložnosti znotraj panoge še tudi naši goste iščejo, kot je Rok zdaj lepo že dve priložnosti, ki jih sami so najdeli in jih trenutno poskušajo z njimi saj del svojega prometa in prihodka nadomestiti, ki jih je ravno kar omenil. Skoraj s tem smo zaključili z našim webinarjem, zaključili smo z vsemi tudi vprašanji v resnici, ki so nam jih zaenkrat gostje poslali, oziroma udeleženci poslali. Tako da hvala lepa vsem trem gostom, tudi za me je bilo tole zelo zanimivo, kar nekaj novih stvari in novih upogledov iz različnih panog, ki ste si po svoje, vsi smo v podobnem ZOS-u, ampak vsak od nas ga doživlja na drugačen način in z drugačno intenziteto. Tako da je imeno CPF-a in moje imeno hvala lepa. Maša? Hvala, ja, Blaž, in seveda vsem ostalim gostom. Kot rečeno, prihodnost je seveda zelo nepredvidljiva. Upamo pa seveda vsi na čim krajše, oziroma čim manjše posledice in pa na čim krajšo trenutno situacijo. Hkrati seveda tudi vsi pričakujemo te petkove državne ukrepe. Bi se pa mogoče za zaključek samo navezala na priložnosti. Meni je zelo zanimivo opazovati, pa predvsem pozitivno, kako smo se v enem tednu praktično tudi vsi izobraževalci in organizatori dogodkov v Sloveniji uspeli zorganizirati do tega, da smo lahko vsi z vami v obliki webinarjev in e-izobraževanj. Mi seveda v Centru poslovne odličnosti ekonomske fakultete za vas pripravljamo nove vsebine, tako da vas spet vabim, da nas spremljate preko novičk na www.cpof.si. In pa hkrati prosim Tiborja tudi za en zelo kratek vprašalnik o tem, katere vsebine bi si želeli poslušati v prihodnje, zaradi tega, da se vam lahko z našimi gosti čim bolj približamo. Ne zamudite že naslednjo sredo, torej prihodnjo sredo, pogovora o tem, da ne zmrzuje samo gospodarstvo, ne zmrzujejo samo podjetja, ampak seveda lahko zmrznejo z delom nadaljavo tudi zaposleni. In bomo govorili tudi o teh mehkih veščinah oziroma mehkih vidikih trenutne situacije v slovenskih podjetjih. Tako da jaz bi se še enkrat vsem zahvalila in vas pač povabila v našo družbo spet prihodnič. Vam štirim pa, ja, hvala. Hvala. Hvala, srečno. Hvala, dio. Hvala.